Ful piha. Furit me je najbolj zebal po noč. Sem skoraj ne odspal. Z nami se peljeva v Trzin po nekaj, kar sem si želel že res zelo dolg časa. Do zdaj sem vse videe posnel in zeditiral na svojemu telefonu, tako da mislim, da je skrajen čas za en upgrade. No pa pejmo, pejmo, pejmo. Evo, podjetje Ani mi je priskrbelo res hud računalnik, še z drugo računalniško opremo. Tako da zdaj pričakujte malo bolj hude edite. Če kupujete nov računalnik oziroma računalniško opremo, se definitivno oglasite pri Ani. Meni so sestavili res hud računalnik, ki bo definitivno zadovoljil vse moje potrebe. V glavnem, kot sem že prej rekel, sem do zdaj čisto vse videe zmontiral na svojem telefonu, kar je terjalo kar eno veliko mero potrpežljivosti bi lahko rekel, ne, zato ker je pač majhen zaslon. Mi grede se ti zgodi, da kaj po nesreč klikneš in se ti potem vse zamakne in se jeziš. Tako da sem res najbolj vesel, da bom lahko od zdaj naprej editiral videe na računalniku od Anja. Kako sem si pa setup naredil v sobi, pa pokažem v enem izmed naslednjih vlogov. Zdaj pa pejmo na turo. No, preden pa grem spat, se moram pa še pohvaliti, da je danes padel nov osebni rekord pri pakiranju ruzaka. Rabil sem samo 40 minut. Jaz, ko pakiram, delujem bolj na počasnih obratih. Če bi me kdo v zadnji snemil, kao behind the scenes, bi bila to po moje cela komedija zagledati. Mami, kje je to? Mami, kje je ono? Pač vse poznamo te fore, a ne? Gremo pančkat, se vidimo jutri. Evo, mi se že vozimo proti Škofji Loki, kjer bomo pobrali mojega prijatelja Jureta. Danes gresta z mano še moja starša. V glavnem, ona dva naj bosta samo pospremila do gor. Ne bosta z nama prespala, ker se bosta potem vrnila nazaj v dolino. Kaj zdaj, smo ready? Smo. Gremo v gore, ne? Malo mi je slabo. Prej sem pojedel dva rogljička, ki jih zdaj obžalujem. Ampak sta se mi tako luštala. Ampak prav vedel sem, da mi bo slabo, ampak si nisem mogel pomagati, ker sem bil lačen. Joj, te ovinki, jaj. Čisto sem že pozabil, kako grozen je sedeti v temle avto zadej, jaj. Smo? Smo, v glavnem, evo. Jaz sem stopil ven iz avta. Mojega želodca sta zletela ven v bar oglička. Tako da se zdaj veliko bolj počutam. Evo, temle v zadju se živi tvrh krna, na katerega sem mu pouspel. Ti si pa res annoying, veš. Rečem kat, ne, on če kar naprej snema, bo mi telefon v faco poriva. V glavnem, parkirali smo pod planino kuhinjo. Še preobujam se, pa sem ready. Migli, migli, gremo! No, danes je po dolgem času z mano spet Jure. Živjo. Poznamo se že, odkar pomnim, smo že zelo dolg družinski prijatelji. Jure ima, glede na to, kolikor hodi on, zelo veliko kondicije. V gore gre tak 4-krat letno, ampak mislim, zdajle piči ko gam zgorej. Jaz ne vem, na čem si je, kaj ti jemlješ. Sam greš. Kaj je tvoja skrivnost? Povej. Sam greš. To je to. Prišla do gomiščkovega zavetišča na Krnu, ta leži ene 50 metrov pod samim vrhom. Mami pa ati sta že šla gor, midva pa sva tukaj naredila še eno krajšo pauzico in se bova potem povzpela na vrh brez ruzakov, tako da prvo vidva, kakšen je teren gor. Ne veva še, kje bova spala, ampak jaz kar ciljam, da bova na vrhu bila zaradi tega, ker bova imela pač lepši razgled, logično, ne? In še držijo noge. Jo, itak. Kaj pa je to, mala malca zate, a? Easy, ja. Se še ni konc izleta. Treba še lukno skopat. Ja, ni še konc dela. Še dol mora prijeti. A? Pa še dol pridat, ja. Ko si na vrhu je punovat, še to pol putini, ne? Greva na vrh? Jo. Malo bolj veselja, no. Greva na vrh? Ja. To. Ola, kako je? Lepo. Piha, kaj? Nič ne piha. Ne, super. Brez veter je. Ajde, srečno, se vidimo jutar. Čujte se. Bova, čau. Bravo. Evo, to je to. Evo, zdaj se odločava, kje bova spala. Ampak mislim, da bova kar tukaj na vrhu stala. Zaradi tega, ker pač lej ta panoramski razgled. Spi se na vrhu. Spi se na vrhu, ja. Tudi, če bo malo pihal čez noč. Nimaš kaj. Bo pač malo manj spala, ko bo prišla domov, se bo spočila. Tukaj pa glavna ta izkušnja, a ne?
čim več odneseš od razgledov. Tako da, ja, nič, greja dol pruzak, ne? Ej, jaz imam eno zelo dobro novico. Prej sem govoril s bivšim sošolcem, ki živi v Tolminu in je rekel, da najo pride jutr iskat do te planine, kjer so štartala. Okej. Okay. How about that, eh? To se sliši dober. Se sliši dober, ne? Ko prijamo v Tolmin, bomo šli verjetno na pico. A ja, pa v reko Sočo se bomo šli skopat, ne? A ti to veš, da je to moja tradicija po turi. Na, jaz brez tega ne zaključim ture, tako da nimaš kaj dosti zbira, ne? A imaš kopalke sabo? Ne, ni panike, imam jaz ena dodatne gate. A imaš brisačo? Ne, nima. A, ne skrb, imam jaz en flis, pa ti ga bom posodil, da se boš obrisil. Tako da nimaš izgovora. Dobro, bomo o tem razmišljali jutar. Bomo o tem razmišljali jutar, ja, dajmo prvo dokončati današnji dan, ne? Ajde, čop, čop, greva zdaj gor. Jo, jo, jaz sem eno idejo dobu. Tam sem eno zelo dobro snežno opas najdel, ker bi lahko dejansko lukno skopala in bi imela tak pol metra visoka obzidja, tako da jaz predlagam, da greva prečekirati, ja. Kaj pa ne bi bil na vrhu? A? Saj je, to je tik zraven vrh, like 30 metrov stran. Ok, pa tega ne vidiš. A? Pol tega ne vidiš, tako je, ampak sej za vzhod bo pa gor prišla, bo lej, minutko stranje na vrh od tiste upasti, tako da jaz predlagam, da greva prečekirati. Lahko greva pogledati. Pejve. Jaz res upam, da je dost globoka tale opast, ker pač lej, kakšno sceno bi imela potem za sončni zahod. Se splača prečekirati, ne? Ja. Ajde, migli, migli, kopat, gremo, gremo, gremo. No, Jure, boš povedal gledalcem, kje sva se naučila tako dobro majnat. Ja, v Minecraftu. V Minecraftu, kje pa druge, ne? Don't look back, we're here to stay. A life we knew would come one day. And this is it, the borderline, to where the future leaves us behind. The fire will burn and never die. In ocena tega le zahoda. 6-7. Ja, točno to sem imel tudi jaz v mislih. Pač glede na vse zahode, ki sem jih doživel, no, je ta. Pa vse je v redu, no, sem. So se mogli tiste oblaki tam nabrati na obzorju, no. Dost godrnjanja, gremo spokat do najnega hotela. Ej, res sem vesel, da smo se odločili, da bova tam prespala. Zdaj se je kar skladil, ki je šlo sonce dol. Češ, kako je zdaj tam lahko čakaj. Še malo vleč ga je veter začel, tako da. Good decision, good decision. Tam je zdaj najlepši, to je moramo iti, ja. Ja, ja. Evo, pihat je začel glih z te strani, ker obzidja ni bilo tako visoko, tako da smo ga še malo utrdila. Zdaj pa mislim, da je najin hotel pripravljen za check-in, a ne? Ja, se strinjam. Drugač pa nahaja se tik pod vrhom Krna, tako da če koga od vas mogoče v naslednjih dneh zanese na Krn, sprejemava tudi bone, ne? Ja. Ajde, gre not. Znači, ne bom rekel, sam pojedel bom. Pač to je dobro, da se dobro. Brez besed, ne? Ja. Edini minus je pač, da ni dost slan, ampak to ni problem. Prineseš vso v sabo in zadeva rešena, ne? Ja. Dober tek. Ura je 10, budilko sem nama naštimil 10 do 6, tako da bova spala približno 8 ur. Lahko noč. Lahko noč. Jo, jo, jo. Dobro jutra. Ful piha, ful ritma je najbolj zebel po noč, sem skoraj ne odspal, zato ker imam počeno blazino, nisem še dobil nove, tako da sem mogel to noč še malo pretrpeti, ampak lej, nimaš kaj. Gremo zdaj na tale mraz na vrh, razgled mora biti res fenomenalen. Greš ti tudi na vrh? Ja. A? Ja, vredno. No, dajva, ajde. Čez 10 minut ko zide, treba se izmigat.
banalno, je čez noč kar zeblo mene, zato ker mi je spustila blazina, oziroma sem spal na počeni blazini Jureta, pa zato ker nimel tako dobre spalke. Ne? Ja, imel je dve spalke, ampak še vedno ga je zebel. Tako da je bil res mraz. Tako da ne govorim o prstih na rokah. Ko sem vse posnel, jih skoraj da nisem več čutil. Pa čeprav sem imel dvojne rokavice gor. Tako da na vsa ta idilična življenja ljudi na internetu vedno malo z rezervo gledati. Zato, ker ni čist nikoli vse tako, kakor zgleda na prvi pogled. Let's go! Evo, zajtrk bova pojedla. To je le zimski sobi. Zuni še vedno ful piha in nisva najdla nobenega pametnega zavetrja. Še plin se sploh ni hotel uplinati, ker je toliko mrzlo. Tako da sem dal zdajle plinsko bombo v žep, da se malo pogreje. Ja, sicer bi lahko tudi le noc spala, ne? Ja, res bilo. Ampak to ne bi bilo to, ne? Pač. Pa ne bi bil experience, ne? Lahko bi karte igrala. Evo, glih, ko sva nalila vodo v tele kosmiče, sem se jaz spomnil, da sem na vrhu žlico pozabil, tako da jo bom šel iskat. O, ne morem prijeti. Ej, prijem takoj nazaj. Evo jo, mamo. Evo, zmazala sva tele vsene kosmiče, zdaj pa sledi spust do planine kuhne, kjer najo bo pobral Blaž, potem se gremo pa skopat v Sočo, ne? A ja? Ja, sem te že včer rekel, mislim. Ok, sem res rekel, ja. Ne bi smel biti preveč začuden, no. Sam pa gremo na pico. Pol gremo pa na pico, ja. Okay. Če uporabljate tele zimske sobe, kaj, res vse pospraviti za sabo, ker ni hujška, hujška, kot priti v zasvinjano sobo, ne. Je tako? Ja, ja. Ajde, pot pod noge. Ej, pogledaj, če imam še zvočnik gor, ki je muska kar ugasnila. Ja, ne, ni več. Joj! Kaj me čaka, zdaj še en šprint gor v klancu, kaj? Prvo žlica gor, zdaj pa še zvočnik, pa sve ne morem verjeti. Kdaj sem ga nazadnje slišal, ne vem, po moje na predprejšnjem snežišču. Tam nekje mora biti. Pot pod noge, migli, migli! Še čutara mi je padla, pa sloh nisem vedel. Tle nekje mora še zvočnik biti. Garit! Še čutaro najdu. Ja, še čutaro mi je padla, mislim, ne moram verjeti. Sam, če bi ga pa zgubil nekje tam pred vrhu, pa bi pa že dvakrat pomislil, če bi ga šel iskat, ej. Ja. Ja, laj ga, no! Kaj zdaj, evo, hvala ti, rec. Prehrano si nama, moja 15 km. Hello, živa. Evo, Blaško, kam si naju pripelil? One and only, kozjak, slab kozjak. Slab kozjak, ja tole bi bil pa prav greh, če se ne bi šli skopat sem, ne? Mislim. A bom sam ali bom imel kakšno družbo? Ne, dozgo, še sam. Bom sam. Naslednjic, to sem pa družba. Hvačem reč, fanta, no, lahko vama je žal, da se nista skopala, no. Pa ja. Ne, sam ne, a? Ne. A za kop? Ja, vprašal sem, rekel sem, da vama je lahko žal, da se nista skopala. Ah, ne, bomo že poleti. Boš poleti. Z nejo prenom, ne? Ja? Ne, brez ni šans. Sega. Ajde. Sej ni važen. Sej ni važen. Pa, če jaz prešvicam ga pulja, res ne mislim nosot, ne busem, no. Pa ja. Till the next time, a ne? To je to. Ajde, se vidimo. Evo, jaz sem že v Medvodah in caplam proti domu. Čist na konc bi se rad zahvalil še Blaževi mami za izjemno gostoljubje. Naredila nama je pohance pa krompir. Res je bilo dober. To je to, vlog je prišel k koncu. Meni je bil tale izlet res the best. Upam, da ste uživali v pogledu. Se vidimo naslednjič, ne? Čau, čau!